Ptujski ljug je bogatstvo okusa in zgodba, ki vas prepriča. Za seboj nosi že več kot 200 let tradicije pridelave. Ptujski ljug se pobira, sortira in pakira ročno. Ljukarji so tradicijo te triletne pridelave čebule ohranili vse do danes. Na našem območju ga z zaščiteno geografsko označbo prideluje le nekaj kmetij. Tudi na naši se trudimo, da to tradicijo ohranjamo še naprej. Ima zaščiteno geografsko označbo, kar pomeni, da prihaja iz točno zaščitenega območja, pridelovalnega območja, po katerem se imenuje. Moramo upoštevati pogoje in načine pridelave, označevanja in trženja.